Uporaba raznih pigmentov v premazni, papirni in polimerni industriji zahteva modifikacijo njihovih površin. Lastnosti pigmentnih disperzij se odražajo na lesku, krovni moči, barvni moči, reoloških lastnostih in stabilnosti shranjevanja. Za oplaščenje titanovega dioksida kot najpomembnejšega belega pigmenta raziskujemo in uporabljamo poleg že znanih tudi nove silanolno funkcionalizirane polijedrične oligomerne silsesquioxane z različnimi organskimi skupinami. Ti zaradi svoje nanostrukture in večfunkcionalnih lastnosti omogočajo uspešnejšo stabilizacijo in enostavnejše vključevanje oplaščenih pigmentnih delcev v polimerne osnove. Raznobarvni, selektivni fasadni zbiralniki sončne energije so v tujini že realni, tudi po zaslugi raziskav opravljenih na Kemijskem inštitutu v sodelovanju s podjetjem Kolor Medvode. Znanje z področja sol-gel kemije in priprave tankih prevlek titanovega dioksida smo prenesli tudi na ostale anorganske pigmente. Te uporabljamo pri izdelavi visoko selektivnih prevlek za sprejemnike sončne toplote. Pripravo pigmentne disperzije sestavljajo tri faze – omakanje, mehansko ločevanje na manjše kose in stabilizacija. Skupki pigmentnih delcev se omočijo, ko topilo iz podrine adsorbiran zrak z njihove površine. Omočene klastre pigmenta zdrobimo na manjše, osnovne delce z mehansko silo. Manjši delci se ponovno kosmičijo in ponovno združijo, spojijo ob trkih. Temu procesu se izognemo z oplaščanjem majhnih pigmentnih delcev s trisilanolno funkcionaliziranimi silsesquioxanskimi molekulami. Oplaščeni delci se po modifikaciji med seboj odbijajo, kar stabilizira suspenzijo. Na ta način pripravimo stabilne disperzije z visokimi koncentracijami pigmentov, ki so predpogoj za pripravo visokoselektivnih od debeline odvisnih prevlek. Optične lastnosti takšnih prevlek so primerljive špinelnim prevlekam pripravljenim po dragih vakumskih postopkih. Reološke lastnosti premazov so pomembne predvsem za učinkovit nanos pri kontinuiranem nanašanju premazov na podlage iz svitka. Uporaba različnih anorganskih pigmentov v kombinaciji s črnim pigmentom omogoča pripravo različnih barvnih odtenkov selektivnih premazov, ki imajo enako ali višjo absorpcijo ter nizko termično emisivnost. Te lastnosti zagotavljajo barvnim absorberjem učinkovitejše zajemanje sončne energije v primerjavi z neselektivnimi črnimi premazi. Selektivne premaze razvijamo na osnovi veziv z nizko lastno emisivnostjo ter vezivih, ki omogočajo enostaven nanos na različne substrate z brizganjem ali avtomatiziranim neprekinjenim nanašanjem na svitke. Različne barve in odtenki omogočajo neomejene možnosti uporabe selektivnih premazov predvsem za sončne fasade. Raznobarvne fasadne premaze lahko arhitekti vključijo z uporabo modularnih fasadnih absorberjev na sončni strani sodobnih zgradb ter tako prispevajo k izrabi obnovljivih virov energije. Razvoj in uporaba dodatkov, ki preprečujejo zadrževanje vode na selektivnih površinah, zagotavljata optimalno izkoriščanje sončne energije.